Rešitev za ponovni zagon smučišča na Gačah. Mariborska univerza podpisala sporazum s Krško in Brežiško občino. 25 let stiškega kvarteta. Lepo pozdravljeni. Čeprav smo sredi poletja in vremenoslovci v prihodnjih dneh napovedujejo visoke temperature, današnje novice začenjamo z mislijo na zimo. Občina Semič je namreč po dolgotrajnem iskanju našla rešitev za ponovni zagon dolensko-belokranjskega smučišča Gače. Poroča Verica Marušič. Objekte in naprave na smučišču, vredne 280 tisoč evrov brez DDV-ja, bosta od Iskre DD odkupila ljubljansko podjetje Smuk in občina Semič. Slednja bo zagotovila 100 tisoč evrov za nakup vodovodne infrastrukture in obeh trafopostaj s pripadajočimi objekti, so na včerajšnji seji sklenili semiški občinski svetniki. Mi smo nekako želeli odkupiti infrastrukturo vodovoda in pa dve trafopostaji, ker menimo, da je to nekako najmanjši riziko, gre za javno infrastrukturo. Tudi, če bi se kaj na drugi strani mogoče pozneje zalomilo, nam ta infrastruktura ostane in jo lahko potem z neko dograditvijo uporabimo za naselje Gričice. Drugi solastnik Gač, podjetje Smuk s direktorjem Igorjem Rupnikom na čelu, pa bo zagotovil 180 tisoč evrov brez DDV-ja za nakup vseh ostalih naprav in opreme na smučišču. In bodo tudi izvedli ta vsa nujna vzdrževalna dela, pridobili obratovalna dovoljenja, ki sedaj nima nobena vlečnica, niti ne sedežnica. A še veliko drugih vzdrževalnih del je potrebnih. Bivši upravljalec jih je ocenil na 145 tisoč evrov. V tem času se je marsikaj še poslabšalo, nekaj vandalizma je bilo tudi in bodo stroški tam okrog 100-110 tisoč evrov prav gotovo, če bomo zelo, zelo varčni. Vsega tega pa novi upravljavec sam ne bo zmogel, pravi Kambičeva, ki poziva vse, da pomagajo. Že naslednji teden sklicujem vse dolenske in belokranjske občine, kjer bi se dogovorili, kako občine lahko pristopimo k temu zagonu, kaj lahko občine prispevamo. Ravno tako pa se bomo srečali naslednji teden tudi z lastniki objektov na Gričicah. Ki so tudi zainteresirani za zagon smučišča, se bodo njihovi objekti pridobili na vrednosti, če bo smučišče delovalo. Zato je županja prepričana, da bodo pripravljeni sodelovati. Podjetje Smuk bo že v prihodnjih dneh začelo z vzdrževalnimi deli. Imajo znanje, imajo tudi izkušnje, imajo tudi veliko nekih povezav, poznanstev. In županja verjame, da jim bo skupnimi močmi uspelo dolensko-belokranjsko smučišče Gače ponovno zagnati še to zimo. Mokronoški občinski svetniki so na zadnji seji med drugim potrdili pravilnik o subvencioniranju izgradnje malih čistilnih naprav na območju občine Mokronog Trebevno. Pravilnik so sicer sprejeli že leta 2012 in odtlej podeljevali subvencije, a se je konec minulega leta spremenila uredba o odvajanju in čiščenju komunalne vode, ki prinaša nekoliko drugačne postopke. S tem so se spremenili tudi pogoji iz pravilnika in razpisa, ki so ga v občine objavili marca letos, je pojasnila direktorica občinske uprave Mojca Pekol. Gre v bistvu za to, da komunala nič več od letoš od 1. aprila nič več ne izdaja ocene obratovanja posamezne komunalne čistilne, male komunalne čistilne naprave, ampak izdaja samo potrdilo o ugradnji male čistilne naprave. Občina je razpis objavila že marca, ga je zaprla in pripravila nov pravilnik z upoštevanjem sprememb po zakonodaji. Na podlagi zdaj bo objavljen in bomo za preostanek sredstev, ki so nam za letošnje leto še ostali, bomo pač objavili ponovni javni razpis za subvencioniranje. V občini Mokronog Trebevno lahko občani za posamezni stanovanjski objekt pridobijo 800 evrov subvencije. Občinski svet je sicer na seji potrdil tudi elaborate o oblikovanju cen obveznih gospodarskih javnih služb, ki jih je pripravila komunala Trebnje. Tako bo za odvajanje in čiščenje komunalne in padavinske odpadne vode povprečno gospodinstvo plačevalo 10 centov manj, medtem ko sta se ceni oskrbe s pitno vodo in ravnanja z odpadki nekoliko povišali.
Za pitno vodo bo povprečno gospodinstvo odštelo 1,48 evra več, ravnanje z odpadki pa se bo podražilo za približno 30 centov. Potem, ko so občine vključene v projekt Suhokranski vodovod, tik pred podpisom sofinancerske pogodbe, pa pet dolenjskih občin še čaka na ta pomemben dokument. Medtem vseeno z lastnimi sredstvi izvajajo prvi del hidravličnih izboljšav dolenjskega vodovoda. Dela na obeh vodarnah, jezero in stopiče, potekajo po načrtih, zagotavljajo v novomeški komunali. Mestna občina Novo mesto ter občine Šentjerne, Škocjan, Straža in Šmreške Toplice čakajo na odobritev evropskih sredstev za drugi del naložbe, v kateri bodo zamenjali 30 km in zgradili 10 km novih cevovodov ter dodatne vodohrane. Vodarni jezero in stopiče pa naj bi dokončali do druge polovice septembra. In pričetek obratovanja oziroma poizkusnega obratovanja, tako da lahko pričakujemo, da od jeseni Novo mesto ne bo imelo več prekuhavanja pitne vode. Z izgradnjo vodaren s sistemom ultrafiltracije bodo torej rešili problematiko motnosti vode in njenega nenehnega prekuhavanja. V drugem delu naložbe pa bodo poskrbeli za varno preskrbo s pitno vodo. Zorko to še povprašamo, ali poleti pričakujejo kakšne težave na področju vodooskrbe. Kar se kakovosti vode tiče, lahko pričakujemo. Praktično vsako večje neurje nam povzroči povečano motnost in s tem ukrep prekuhavanja. Lahko pride tudi do manjših zapletov pri sami izgradnji, ker bomo v procesu izgradnje vodarne očistili tudi vodne vire jezero. A večjih težav Zorko ne pričakuje. Niti ne pomankanje vode glede na jesensko vreme in raven podtalnice. Kaj pa okvare vodovodnih sistemov? Komunalno Novo mesto na celotnem področju odpravi približno 600 do 700 vodovodnih okvar na celotnem področju, se pravi teh 8 občin upravljanja. V zadnjem času pa opažamo zniževanje, tako da smo v lanskem letu prišli na pod 600 okvar. Za kar gre zasluga zamenjavam kritičnih odsekov vodovoda? Univerza v Mariboru želi bolj prispevati k razvoju vzhodne slovenske regije, zato z nekaterimi tamkajšnjimi občinami podpisuje sporazum o sodelovanju. Podpisnici sta tudi občini Krško in Brežice. Pobudo o sodelovanju na področju gospodarskega, trajnostnega in družbeno odgovornega razvoja je dal rektor Mariborske univerze Igor Tičar. Čas je, da začne univerza vračati svojemu okolju tisto, kar je vanjo vložilo, je ob podpisu sporazumov po Savju dejal Tičar. Da je to za ta vzhodnoslovenski del potrebno, ki je manj razvit kot nekatera področja v Sloveniji, pa tudi v evropski skupnosti so prepoznali, da je treba regijam pomagati, zato tudi, bom rekel, preko take organizacije, preko takega združevanja štartamo na tako imena kohezijska sredstva. V Posavju delujejo tri fakultete Mariborske univerze. Prva je bila fakulteta za logistiko v Krškem, sledila je fakulteta za energetiko in v Brežicah fakulteta za turizem. Občini sta za zagon visokošolskih ustanov prispevali veliko denarja. V Krškem še plačujejo leasing za prostor, kjer sta fakulteti v višini okrog 100 tisoč evrov letno. V Brežicah so vložili 2 milijona evrov. Za današnjim dogovorom pa prihajamo v neko novo obdobje, ko več občina ni financer, ampak je partner za univerzo, kjer bomo skupaj nastopali pri iskanju dodatnih sredstev razvojnih evropskih in pa tudi drugih za občino Brežice. V bistvu ne gre za novo sodelovanje, ampak za širitev sodelovanja in sicer v tem smislu, da bomo skupaj nabrali oziroma izbrali določene projekte, ki bodo koristili lokalni skupnosti, hkrati pa bomo izkoristili znanstvene kapacitete in razvojne kapacitete Univerze v Mariboru. Univerza ustanavlja posebno pisarno z nalogo ugotoviti, kakšne možnosti ima regija, kakšne so želje in dejanske potrebe. In ko bomo vse to imeli zbrano ustanovljeno, in ko bomo pridobili potrebna kohezijska sredstva za zagon vsega tega iz Evropske skupnosti, bomo začeli delati na vseh teh projektih, oziroma na nekaterih projektih že delamo. Okrog 300 projektov je že prijavljenih v tej, bom rekel, skupni, ne vem kako bi rekel, blagajni ali kašči. Sporazum o sodelovanju z univerzo občinam podpisnicam ne prinaša finančnih obveznosti, je povedal Tičar. Energetika je ena od razvojnih priložnosti slovenskega podeželja.
V minulih letih so se na strehah gospodarskih poslopij in hlevov pojavile male sončne elektrarne, ki so pripomogle k izboljšanju finančnega stanja na kmetiji in ohranjanju delovnih mest. Primerov dobrih praks pa je še več. Kako spodbuditi vlaganje v obnovljive vire energije in kateri energetski objekti na podeželju so smiselni, so razpravljali na posvetu na Sevnem. Center biotehnike in turizma Grm si je v spremstvu kmetijskega ministra Dejana Židana ogledal tudi minister za kmetijstvo in okolje nemške dežele Saška Tomas Schmidt. Kot sta poudarila, se zauzemata za ukrepitev sodelovanja in izmenjavo dobrih praks med državama. Naše sodelovanje sega v leto 2011, ko smo vzpostavili prve stike in se dotaknili predvsem učinkovitosti energije. Kar zadeva naše pristope, lahko rečem, da so podobni, zato si želim, da bi sodelovanje v prihodnje nadgradili. Dežela Saška in Slovenija imata namreč skupne interese na področju kmetijstva in v evropskih politikah. Gospodarsko, poslovno in storitveno sodelovanje med Slovenijo in Nemčijo še vedno narašča. Lansko leto smo presegli 10 milijard medsebojnega sodelovanja, še vedno rastemo in znotraj tega je pomembno tudi sodelovanje z deželo Saško. Na posvetu so izpostavili energetiko kot nedovolj izkoriščeno priložnost za novo delovno mesto na podeželju. Vemo, da slovenske kmetije so majhne, da nimamo neke velike dodane vrednosti zgolj od kmetijske pridelave in reje in zato iščemo nekatere druge priložnosti, kako pa vseeno stabilizirati neke prihodke kmetijskih gospodarstv. Na našem podeželju nadaljuje Podgoršek, imamo vire. Dober primer je fotovoltaika, izkoriščenje sončne energije. Na kmetijah imamo prav tako odpadke in gnojevko, ki jih lahko predelamo v energetske namene. In ne nazadnje, Slovenija je bogata z vodami in lesom, česar se v praksi premalo zavedamo. Leto 1991 je prelomno iz številnih razlogov. Med drugim je bil takrat ustanovljen priljubljeni stiški kvartet, ki je četrt stoletja bogatega ustvarjanja obeležil s posebnim koncertom. Stiški kvartet je nastal potem, ko se je četverica mladeničev odcepila od moškega pevskega zbora Stična in začela svojo pot. Trenutno sta v kvartetu še dva ustanovna člana in dva mlajša, ki sta se jima pridružila pred 3 leti. Njihovo pesem danes poznajo skoraj povsod po Sloveniji in širše. Mi smo zelo nagnjeni na dalmatinsko glasbo, ne? Poleg slovenske narodne normalno. Ne? Predvsem radi prepevamo dalmatinsko, predvsem zaradi tega, ker se družimo iz Sklapo, iz Hvara, že 15 let sodelovanja, leto smo imeli v jesen, v oktobra že 30. skupni koncert. Kot se za tak jubilej spodobi, so v športni dvorani osnovne šole Stična pripravili prav poseben koncert. Vsi pričakujejo mogoče neke druge goste, ampak mi smo se danes odločili za tale koncert, da bomo imeli res prave prijatelje, tiste, ki znam, v bistvu vse leto delajo žolne bonine, ker jo vsi čakajo, ker ima obveznosti, ampak nikoli se ne ve, ne. Morda je stiški kvartet tako uspešen in priljubljen tudi zato, ker ima že od svojih prvih korakov smele in jasne cilje. Iz tega ratov pač kvartet, pa sem enkrat rekel, bote videli, mimo enkrat celo na televiziji nisem jel, da mu lihno Novomeški, ne, ampak vedel se, da bomo. Ne. No in tako je potem smo delali 10, 15, 20, 25 let, veliko smo se dovali tudi z vašo televizijo, kar nam je včasni vesele in to je to, ne, da smo prišli do tega čestitljivega jubileja. V hižici taj tekel, mirajem mladi klet. I zato mi je draža, kak celi, celi svet. Čestitke kvartetu, vam pa želimo prijeten konec tedna. Vroče bo, zato bo senca še kako prijala. Nasvidenje.